Pa še na mirno steni dvorane tamkajšnjega kulturnega doma bosta do konca leta krasile izbrane ilustracije akademske slikarke in ilustratorke Kristine Krhin. Večkrat nagrajena ilustratorka Kristina Krhin danes živi in ustvarja v Trzinu, otroštvo pa je preživela na Mirni. Kjer si rastel, kjer si pognal korenine, tam si zmeraj doma, tudi če se seliš po celem svetu, je to nekje, kjer si doma. V domačem kraju je tako za večino Tina. Veseli me, da črpa svoja dela iz svoje mladosti, ki ga je preživljala tukaj na naši Mirni in da se spominja vseh potočkov, vseh hribčkov, vseh naše čudovite narave in da je to ponesla tudi tja, kjer danes živi. To je Tina, preprosto povedano. Jaz v vsakem njenem liku, pa naj bo to živalski ali otroček ali karkoli že, vidim te njene prečudovite oči, polne topline, radovednosti, globine. Take lepe pa nagajive, pa všeč mi je, ker so vsaki zgodbi sta malo drugačno narisana. Tinine ilustracije poznam iz knjig, ampak takole v živo, bolj izpostavljene, brez besedila, imajo še večjo moč, se mi zdi. Mehke, barvne, otroške, igrive, jaz skoraj si upam trditi, da jih prepoznam zavezanimi očmi. Na razstavi Pravlični svetovi domačega kraja je 39 ilustracij, ki so nastale v zadnjih 7 letih. Sem izbrala ilustracije, kjer se odraža veliko narave, pravzaprav se dogaja v naravi. To mi še posebej ljubo risati, v bistvu v tem najbolj uživam, pa kjer so protagonisti živali. Odprtje razstave so spremljali nostalgični spomini na otroštvo, klepet o ustvarjanju in glasba.